Dva Slovenca sta v nedeljo v reki premočno zmagala. Seveda se Slovenci premalo zanimamo za rojake, ki živijo na tuje, zato naj pojasnimo, da je hrvaškemu mestu Rijeka, rečemo Reka, in da je tam se zgodil pravzaprav čudež. V nedeljo Reka je postala, nogometni klub Reka je postala državni prvak hrvaški, zmagal pa je tudi župan, ki je seveda po rodu Slovenec. Poglejmo najprej nogometno. Na početku sezone, da će Rijeka odlučivati baš o svim stvarima u hrvatskom nogometu. I evo, jedan taj cilj, jedna naša želja, jedna naša vizija se sada ostvarila. Sada ćemo se najprije poveseliti, odmoriti malo i onda ćemo se pripremiti za sljedeću utakmicu. Ja rekao sam, nogomet je takav, to ide brzo dalje. To 3-4 dana si lud, onda treba gledati dalje, jer pobjednici moraju dati uvijek sada više. Mi smo stvarno pobjednici, zato još jedan, rekao sam, kompliment igračima. Ovo su njihovi dani i slave i ponosa i ja im priuštim iz svog srca. A možda ćete mi čak i vjerovat da sam možda najsretniji čovjek na svijetu danas. A šta mislite, šta to znači? Da... Normalno ćemo napraviti sve, kup je kup, ja sam rekao, ja sam to doživio u Rijeci, ali ajmo sada razmišljati da se odmorimo, da se proveselimo i poslije ćemo lako. Ali opet nas čeka protivnik koji je, rekao sam, dominira, koji je, evo to, do danas nas nije pustio na miru i sigurno ćemo napraviti sve da budemo opet na jednom nivou kako doliči novom prvaku Hrvatske. Kjek je rekel, da je seveda najbolj srečen človek na svetu. Leta 2013 je postal trener kluba Reka v prvi hrvaški nogometni ligi v sezoni 2013-2014, 2014-2015 in 2015-2016 je Reko popeljal do naslova hrvaškega podprvaka, v sezoni 2017 pa prvič z zgodovini kluba do naslova hrvaškega prvaka. Zdaj slišali smo nekaj njegovih misli v tem uspehu, pa me zanima, kako pa vi dva ocenjujete ta uspeh Keka v Reki, oziroma nasploh uspeh Reke v hrvaškem nogometnem prvenstvu. Ja, Vlado, to je mogoče še največji čudež od vseh, kar smo jih danes obravnavali. Ne? Sicer mislim, da ne gre za božji čudež, ne vem, koliko je kaj božanskega v tem, ampak je gotov eno veliko priznanje, če slovenski strokovnjak prekine dolgoletno vladavino pač Dinama na Hrvaškem. Ne smemo pozabiti, da Dinamo ni zgolj še en v vrsti hrvaških nogometnih klubov, da je bil to posebej v času vladavine pokojnega predsednika Tučmana, bi rekel, malo da ne državni klub, je imel tudi drugačno ime, ker pač ime Dinamo ni bilo zaželeno in tako naprej. In potem, odkar je v klubu Alfa in Omega gospod Mamić, je praktično bilo nepredstavljivo, da bi kdorkoli, ne Tino in drug, ja. Mamić, je bilo praktično nepredstavljivo. Mogoče kak so rodni, bo Tino te. Ne, nismo nič užlahti. Nič užlahti, dokazano, 300 let za to. To me veseli, ne, tudi mislim, da drugače ne bilo možno. Skratka, odkar je on v Alfa Omega v klubu, je bilo praktično nepredstavljivo, da bi katerkoli drug klub prekinil to vladavino, še posebej pa ne Reka, ki še nikoli v zgodovini ni uspel pač usvojiti hrvaškega prvenstva, tako da je to dosežek, ki je vreden vsega priznanja in s katerim sem prepričan simpatizira tudi marsikdo v Sloveniji. Kar se pa tiče zmage župana na Reki, pa velja pač podobno, skratka, v teh napetih odnosih, ki zdaj vladajo med državama ponovno, ko se pričakuje odločitev arbitražnega sodišča in ko bi rekel tudi na liniji obeh predsednikov, kjer smo bili navajeni prej malo da ne na ljubezensko zgodbo med bivšo predsednico Hrvaške in našim predsednikom, zdaj očitno čustva niso tako močna. Vsak tak, bi rekel, dogodek ali pa tak, to, kar se je zgodilo, prispeva k izboljšanju medsosedskih odnosov. Tako da jaz pozdravljam oboje in želim tako nogometnemu klubu Reka kot pač ponovnemu županu Reke še veliko uspehov pri prihodnjem delu. Zdaj, Tino, ti verjetno si najbolj vesel tudi zaradi obeh uspehov, ne, v bistvu obeh Slovencev na Reki, ne, če tako rečemo. Ne, ker Reka je nekako velja za, bi rekel, neko
mesto, kjer je zelo veliko Slovencev. Ja, to je res. Čeprav Obersnel v bistvu noče biti Slovenec. Ne, on mogoče tu in tam pove, da je njegov oče bil Slovenec, reče, da je bil Slovenec. Jaz ne vem, kdaj je nehal biti, ne, če je bil. Ne, ampak vsekakor gre za kraški priimek, za kraške korenine. Ne vem, kaj je bila mama, ampak kakorkoli on ima slovenske korenine in bi se tega moral zavedati in biti na to ponosen. Ampak je ravno obratno, on je postal tako kot mnogi renegati v politiki, zato ker nima popolnoma čiste krvi, je postal bolj čist, če rečem, v mentaliteti kot domačin. Najhujši nacionalisti so vedno... Ja, postaja hujši nacionalist, hujši hrvaški nacionalist kot tisti, ki so Hrvati po, v celoti, recimo. Ne? Tako kot je bil najhujši francoski nacionalist Napoleon, Korzičan, tako kot je bil najhujši ruski nacionalist Stalin, je bil Gruzinec, in tako naprej, ali pa Hitler, ki je bil Avstrijec, nekaj podobnega tudi pri njemu, ker tako kot je on nastopil proti Slovencem, Obersnel, ko je rekel, da bodo zaprli mejo, tega noben hrvaški politik ni še rekel. Kdaj je napovedal to? To je bilo, zdaj ne vem, 2013, se mi zdi. Torej, takrat, ko je Slovenija nekaj govorila o vstopu Hrvaške v Evropsko unijo in je potem on rekel, če boste vi nas blokirali, vas pa mi ne bomo spustili na Jadran. Ne, torej, je tako, malo smešno in se od te izjave so se potem ogradili vsi. Tako da, zanimivo je to, da Obersnel na vseh spletnih portalih, ki opisujejo njegovo življenje, ne skriva to, da je leta 1973 stopil v komunistično partijo, ja, on je, da je bil član in predsednik ne vem kolikih komitejev v partiji, ne, in to na Hrvaškem je, pač... On je bistvo stranka SDP in on je kot član stranke SDP zmagal, reki, ne, bistvo. Ja. Ja, tako da z tega stališča jaz mislim, da njegova zmaga dejansko ni bila daleč od tega, da je bila slovenska zmaga in tudi daleč od tega, da bi to kaj pomagalo slovensko-hrvaškim odnosom. Dobro, ravno obratno. Kaj pa Matjaž Kek? No, ja, zdaj, jaz bi vendarle šel na začetek. Ne? Najprej, ko smo že omenili to, da je Reka neke vrste središče tudi slovenskega zaledja, kamor so Slovenci že pred stoletji hodili delati in je v nekem smislu Reka bila vedno deloma tudi slovensko mesto. Nikoli večinsko, ampak vedno je bila nekako tudi slovensko mesto. Zato je prav tudi, da povemo, da se ne reče v Reki, ampak da se reče na Reki, tako kot na Ptuju. Ne? Ja, tako je. Da malo izobrazimo naše gledalce. In na tej Reki je živel, torej je kot nogometaš leta 84 dva gola madridskemu Realu, zabil tudi en drugi Slovenec, Primorc, Ajdovc, Adrian Fegic. Ne? To moramo se tudi spomeniti. Torej, mi smo imeli vedno na Reki ogromno Slovencev in ogromno pomembnih Slovencev. Tudi če omenimo Josipa Gorjupa, to je najbogatejši Slovenec vseh časov. On je v zadnjih letih živel na Reki in ga lahko imamo za meščana Reke, tam je tudi pokopan. Tako da ta Kekov uspeh je gotovo nadaljevanje vseh teh dobrih zgodb pokončnih Slovencev na Reki in upam, da se bo to tudi nadaljevalo. Pri Keku se mi zdi, da je on združil tisto, kar je bilo treba združiti. In sicer po eni strani hrvaški talent za nogomet, ki je nedvomen, po drugi strani red, ne, disciplino, ki je verjetno je dobil, hrvaškimi trenerji ni toliko kot recimo med slovenskimi. Verjetno je to dobil v Avstriji, takrat, ko je, bistvo, ker je dolgo časa bistvo, igral v Avstriji. Ja, mogoče, ampak ta red in talent in hkrati nogometni klub Rijeka ima tudi zelo dobrega lastnika, ki se lepo obnaša do njih in nimajo težav z izplačili in niso vedno v rdečih številkah. Tako da to je gotovo zgodba o uspehu, dejansko ni pravljica, to je resnična zgodba delovnega kolektiva, ki je dejansko spravila na kolena nogometno Hrvaško. Osebno sem seveda ponosen, ker sem po očetu Slovenec, po materi Hrvat, tako da je to dejansko tudi moja zmaga v nekem smislu. Potem čestitamo, v bistvu. Ne? Ja, čeprav navijam za Hajduk in prva tekma v življenju, ko sem si dejansko, ko dejansko nisem bil žalosten zaradi poraza Hajduka, je bil, ko je Reka sedaj zmagala Hajduka in potem
tudi na ta način osvojila to prvenstvo. Ne? Tako da z tega stališča, ne glede na to, da navijam za Hajduk in mi je tudi Dinamo bližji kot Reka, sem tega uspeha bolj vesel, kot če bi eden od teh dveh zmagal. Dobro. Zdaj, ko smo prej govorili o gospodu Obrsnelu, ne, to je Vojko Obrsnel, on je 17 let že župan na Reki, ne, očitno mu ljudje zelo zaupajo, ker tam tudi mandati niso omejeni. Zdaj ne vemo, kako dolgo bo gospod Kek, mogoče Aljuš, ti si bolj, bi rekel, nogometno izobražen. Jah, pričakuje se, da bo podaljšal pogodbo, pogodbo mu sicer zdaj poteče, ni še čisto uradno znano, kaj bo naprej. Gotovo pa lahko računa tudi na kakšno ponudbo iz tujine, iz nogometno še bolj razvite Evrope. Ampak Vlado, če dovoliš, samo še dva stavka glede gospoda Obrsnela. Jaz sem prej namenoma rekel, da sem vesel zmage obeh, ravno zaradi tega, ker tu najbolj plastično vidimo, kot je razložil Tino, kako šport recimo ljudi združuje, politika jih pa nažalost razdružuje. Ne? In gospod Obrsnel mogoče ravno združuje tiste kvalitete, če rečemo na rekovajih, ki jih včasih del hrvaške javnosti pripisuje nam, Slovencem, tako da jim privoščim, da imajo na Reki taga župana po 17 letih še naprej, ne? Ker na ta način tudi lahko vidimo, da pač ni vse, bi rekel, v poreklu ali pa ni vse v tem, kdo prihaja z kjere strani meje, ampak gre predvsem za to, kako se človek obnaša. Matjaž Kek ni izgubil nič na svoji slovenskosti, če smem tako reči, ampak je s svojim delom, s svojim obnašanjem, z vsem, kar predstavlja, bi rekel, eno tako pozitivno zgodbo prinesel na Reko, ki je odlična protivtež ravno temu gospodu Obrsnelu in pa pač njegovemu dojemanju tega, odkot izhaja in na kak način on recimo percipira te medsosedske odnose. Dobro, jaz bi se vam seveda na te točke, vama samo na kratko, ker smo že glede Obrsnela je tako, je treba pri njemu tudi vedeti, da gre za enega najbolj arogantnih politikov, ki je že s ljudi, ki so ga kaj spraševali na ulici, kar odrinil, eni ženski je strgal dežnik iz rok in jo je skoraj da udaril, tako da ne gre zdaj za kakšnega človeka, s katerim bi, na katerega bi Slovenci lahko... Mogoče imajo pa ljudje to radi. Je pa popularna Reka očitno. No, vidiš. Očitno tam to pač prime, ne? Rajše dajmo razmišljati, kako bi omejili županske mandate na dva mandata. Dobro. A v sosednji državi, misliš ti? Posod. Ok. To bomo enkrat prihodič se s tem ukvarjali. Hvala, ker sta bila nocoj moja komentatorja. Hvala vama za komentarje. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, ker ste bili nocoj z nami. Vidimo se zopet jutri. Do takrat pa, kot že veste, resnica boli, komentarji še boli in ni vseeno, kdo kaj reče. Lahko noč.